Jaz bi šla tako rada s tabo nekam na dopust. A zdaj, ko se začenja trgatev. Joj, boži, kako ti bo všeč. A upam, da si že na poti. Jaz bom moral še nekaj časa ostati v podjetju. Obiralci so šele zdale prišli. A ne, v Španiji sem. Se tep Maja kaj javlja? Ne, nobenih novic nimam o njej. Sem mislila, da ne, upala sem, da jih imaš mogoče ti. Mislim, da sem našel kraj s kartice, ja. Kaj jo, greš iskat ali kaj? Ja, že zdaj ne bi morala iti. Ampak me je Brane šele danes kontaktiral. A je vse v redu z avtom? Bojim se. Če bi me pa mogoče kakšen kavaler zapeljal do doma. Ohoto bi probal ta avto, ja. Sprav si jo videl. Jo. Nazadnje, ki mi je stregla, se nekaj hvalila, da je dobila boljši job. Konkretnega mesta za enkrat še ne bi razkril. In predpostavljam, da tega podatka ne boste delil niti zdravniki, niti s policijo. V bistvu je to ena takšna majhna ugrabitev. Nisva še končala, gospod Van. Ampak jaz ne mislim več izgubljati svojega dragocenega časa z vami. Rada bi vam predstavila profesorja Kerna. Očita primarike, ker ne odločate več o Rebeki. Kje ste našli tega dementnega starčka? Že zdavnaj bi ga morali prišteti k nerazsodnim. Če si prepričana, da te Maja res potrebuje, potem te bom seveda pelil jaz. Take prve plače pa res nisem pričakovala. Tvoja sreča je moja sreča. In kdaj odplujemo? Takoj, ko se jahta vrne. Bi Rebeki res pomagala selitev v drugo bolnišnico? To je nesmiselno. Popolnoma zaupam vaše bolnišnice. Ne toči sebi. Ne, saj sem vam rekla, da ne pijem alkohola. Zdaj delaš. In zdaj je to moja naredba. Ničesar se ne boj. Zaupaj mi, Mucka. Naučil te bom takšne stvari, o katerih nisi ni sanjal. Jaz hočem samo delati, nič drugega. Jaz bom tvoj kapitan. Rekal bom, kaj boš delala. In kome se boš posvečala. Ali prvo, te hočem probati sam. Kapiši? To morava pa še razčistiti. Jaz bom na tej jahti samo na takrca. Stregla bom gostom. Kaj misliš, da boš za tak denar sam raznašala drinke? Da putana! Samo še eno zinač, pa te zadravam, jasno? Brane. Mala miška, gre zdaj spačkat? Seveda. Lahko noč? Lahko noč, sinko moj zlati. Kole. Pa kako ti je lahko sploh prišlo na misel, da bi šla sama iskat Majo? Jaz bi znoro od strahu. Jeno, če si pripravljen iti z nama, toliko boljš. Ivan, tako jutro zjutraj gremo, prav? Lahko si mirna. Sem že naročil letalske karte za jutro. Ampak mislim pa, da bi bilo boljš, če bi Adam ostal doma. Da bi imela čisto prav dopust. Mislim, da bi bilo boljš. Sploh, ker ne veva, kaj naj jo čaka tam, ne? Če greva iskat Majo. Maš prav. Ja, ampak kaj pa Matejo, misliš, da bi... Sam se je ponudil. In Simon tudi. Pot brez skrbi, ona dva sta ta pravi tandem. Trgatev? Kaj bo s trgatvijo? Moral sem izbrati med firmo in družino. In izbral sem družino oziroma tebe. In zdaj najbolj pomemben, da najdeva Majo. Erik bo pa že poskrbil za podjetje. Ja, vse ga plačuješ za to. Da. Direktor je najsep... Je, kaj je, Miška? Naj se potrudi. Eko, joj, veš, kako sem vesel, da si ti končno srečna. Ivan, zaslužva si biti malo sama. Samo ti da. In jaz. In Maja, če jo najdeva. Ti si preprosto čudovit, Ivan. Res.
me napadel na moj lastni zabavi. Ja nimam tu strah, bi te dal ubiti. Samo njo sem branil. Izgini, ma boš platil za to. Pridi, Maja, greva. Kaj pa imaš z njo? To je moja punca. Ampak jaz sem je že platil. In to ne malo. Je to dost. Si rekla, da si sama. Da rabiš keš. Dana. Brani, brani, ne, brani, greva, prosim te, brani, greva. Everything is okay. Everything is okay. Senzacionalno, ta avtek zgleda kot majhna hiška. Ja, se zato je tako fajn. Mami, ko bomo imeli dojenčka, veš, počela jo prime, da gremo za par dni na izlet v Sloveniji. Vse gre noter. In dojenček, in voziček, šoto, arma, fleksi, spalka, vse. Jaz že vidim, Igorja, kako bo važen za volanom. Ja, revež. Tako se veselil tega avta in res sem upala, da bova uživala skupaj. Je moral postati v službi in delala na duele. Joj, pa zakaj ga moral pa tako mučiti? Ja, zato, ker je pač trgatov, a ne? Pa še naložili so mu skrb za delavce z študentskega servisa. Pa to je najtežje. Ja, vem, ja. Se to vedno naložijo dobričini in to je pač Igor. A si ga že klicala pa mu sporočila, da si že prišla? Mislim, klicala sem ga, ampak ne dvigne, pa moja preveč dela, veš. Veš, kako bo vesel, ko bo videl ta lep avto? Še bolj bo pa vesel, ko bo slišal, da si ga pripeljala čist sama iz Ljubljane in to ne, da bi ga opraskala. Ja, ta moj ubogi deloholik. Veš, čaki. Zdaj bom pa jaz eno zapel. Ne hribček bom kupil, bom trpo sadil. Prijatelj, ne. Dve punci, pomagu, še sam ga bom pil. Jo, se mi je zabaven človek. Gospod kletar, povejte, zakaj niste vsi odrasli tako zabavni kot vi? Pa kakšni odrasli, no, buzi. Pa se jaz sploh nisem toliko star, jaz se počutam, kada sem 16 let star. Ja, malo sem moral biti strog z vama, veste? Zato, da mi ne bi kdo kaj očitil, ampak v resnično biš tako medveda, to je za hece. Ampak najbolj smešno do vsega so pa te delovski kondomi. Kondomi? Kombinatorni. Kombinatorni, ja. Zato, punci moji, ker jaz sem pa profesional. Ja, in se ne umažem tako hitro, kot vi dve. Ja, ampak jaz bi zelo rada videla, kako vam to paš. Ja. Tudi jaz bi to rada videla. Proba, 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 proba. Ne, punci, da, dejta nekaj, da jaz sem poročen, da se heca. Ej, jaz sem poročen, gledajte, da se heca, da vi dve, dejta nekaj. Ne, da se ne boste na umelj počutiti, ker se lahko mi dve brez težav sličemo. Ne. Proba, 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 proba. Dejta neha, to ne morate se slačati. Kaj pa to je? Sodoma in Gomora, ha? Okej, punci, konc je, finito, ajde, gremo, da se bilo. Ej, ampak obljubili ste, da nas boste naučili plesati kan-kan. Kan-kan? Brez bleh, ha? Kašen kan-kan, no? Pa kdo se je spomnil, da dobimo študentke za delo? Ano, gremo, zjutri ob 6, da jo vidim v vinogradu, gremo. Gospod kletar, kaj pa je pa tole, ha? Nisem vedel, da si ti tak žrebac. Kaj pa je bilo? Kaj pa vsi? Kaj pa... Ja, zakaj si jo pa tako hitro nagnal ven, če ste bili pa tako lepo zagreti, no? Zdaj, jaz sem sam prišel v red, nares sem, ker sta pili. Ja, no, ja, v red, ej, v redu je. V redu je, prijatelj moj, se sem tudi jaz srečno poročen moški. Ne? Lej, jaz znam molčati tako grob. A pa to ostane med nama? Ostane med nama, presežem. Okej? V redu. To na zdravle. Ja, ampak jaz ta zadnjega. No, jaz pa ta prvega. Zdrave.
V bistvu sploh nisem več verjel, da se bova še kde videla. Še zdaj ne morem verjeti, da sem tako blizu tebe. Ko si odšla, je moje življenje izgubilo smisel. Nisem več hotel delati, nisem več hotel živeti, ničesar nisem več hotel. Hotel sem samo pozabiti, da sem sploh kdaj imel hčer. Me razumeš? Obenem pa sem vendarle upal, da se boš še kdaj prikazala, da mi boš še rekla, da me boš poklicala, kot si me včasih. Očka. Oči, oči. Mogoče res nisem bil najboljši oče. Ampak verjemi mi, da sem te hotel zgojiti v dobrega človeka. Vem, da se boš še zbudila. Moraš se. Celo te imam rad. Punčka moja. Rebeka. Rebeka, ti me slišiš? Ivan me je poklical. Pa je, da mora govoriti z mano. Vem. Kaj se dogaja? Ja, točno to, za kar si me prosil. Jutri zjutri odhajam. Si ga uspela prepričati za ta dopust? Kaj pa si ti mislil? Ne, verjetna ženska, si obušujem te. Njih, jaz si novar. Lahko ne jo kdo vid. Te skrivance se bodo hmar končale. Še čist mali moraš samo moja. Lede, pejt zdaj k Ivanu in se pretvari, da si presenečen. Sam ne vem, a je imel srebrno ali zlato. No, vse sem že navajen. Ej, non-stop ga videvam v kazinu, vedno je za istim avtomatom. Zapravo je že najmanj 15 tisoč evrov. To ni malo narja. Mal. Dragi moj, na to, da nama je končno obema uspel. Nate, name, pa na vse ter dožive ljudi, ki v končni fazi vsem damo vetra. Pa na obdobje, kjer si bova lahko prvošča čist vse, kar si bova zaželela. Vse. Sem najprej si pa za banov denar kupila en orang stanovanje. Ne mora se dobivati po tujih stanovanjih k dva študenta. Vilo z bazenom, džakuzijem na strehi, dvema služkinjama, pa z enim vrtnarjem z izklesanim teleščkom. Odštej vrtnarja, pa poštej dva športna avtomobila. No, okay, pa bi porada še en kup blekic, pa čevlov, pa torbice, pa... Vse ti v kupu, baby, vse ti v kupu. Vidva se pa res ne sekirat. Kaj spet delaš tukaj? Čaki malo, zakaj pa ti nisi v helikopterju z Rebeko? Vse je šlo maloro. Velik problem imam.
In če imam problem jaz, ga imata seveda tudi vidva. Kakšen problem? Enostavno moram izbrati. Razumem. In izbral sem družino. Posvetiti se moram Inec, rešiti naj zakon in urediti to z njeno sestro. Imaš svoje prioritete. Ravno zato si me tudi vzel v podjetje, da se boš lahko v polni meri posvečal družini. In me veseli, da me ne obsojaš, ker odhajam tih pred trgatvijo, ne? Za trgatev me sploh ne skrbi. Zato bom že poskrbel, ko te ne bo s Simonom in Igorjem bomo zmogli. Ampak, kaj bo pa s te veliko pogodbo? Ker ko se bodo Kitajci enkrat oglasili, bo treba takoj ukrepati. To je res priložnost, ki je ne smemo zapraviti. To je res, ja. A viš, na Kitajce sem pa čist pozabil. Ta pogodba nam ne omogoča le odkupa pretežnega dela proizvodnje za nekaj let naprej. Ampak tudi denar, da zasadimo vinograd. In če ne podpišeš, ne bomo imeli kaj saditi. Razumem. Kdaj si nazadnje z njimi govoril? Kakšna je situacija? Ja, oni so tik pred odločitvijo. In to se lahko spremeni iz danes na jutri. In ko se bodo enkrat odločili, bodo postali nepotrpežljivi. Tukaj bo šlo za sekunde. Ja, leč, potem me boš poklical in mogoče nama uspe prideti. Ivan, dobro veš, da nas je več v tem ožem izboru. To je res ogromna priložnost, ki ne smemo zamuditi. Ne vem, pa po oblast Andreja, da mogoče on kot zastopnik podpiše pogodbo o tvojem imenu. A ne. Čeprav se zdaj dela krotkega kot jagne, a veš, ampak jaz ne verjamem, da ne čaka prve priložnosti, da bi me izdal. V tem pa res ne vem. Ampak jaz vem. Ti jo boš podpisal. Jaz sicer sem izvršni direktor, ampak nimam teh kompetenc. Nimam pa oblastil za to. Jaz ti ga bom dal. Si edin, ki mu lahko toliko zaupa. Si pa tudi moj najboljši zaposleni in družinski prijatelj. No, hvala, če mi res toliko zaupaš, z veseljem. Zdaj mi pa ti nekaj povej. Se že vse veš. Ne vem. Zakaj si pravzaprav šla? Nisem edini, ki te pogreša, veš. Morala sem iti. Zine se šlo vse narobe. Midva sva se je rešla. Mislela sem, da se bo vse obrnil proti meni, če ne grem. Lahko bi vsaj dvigala telefon. Hotla sem si dokazati, da lahko začnem na novo. Evo, kako na novo? Sama v Španiji. Lej, morala sem potegan črto, pustiti vso preteklost za sabo. Nehi se že enkrat obtužovati. A misliš, da lahko živim s tem, da sem ti uničila življenje? Je že moral biti tako. Da sva se midva srečala. Zelo sem vesel, da imamo taki situaciji vseb človeka, kot si ti. Podrobnosti pogodbe poznava. V bistvu gre samo še za tvoj podpis. Za podpis v pravem trenutku. Ja. In s tem podpisom te pooblaščam, da začasno deluješ v mojem imenu. Tako. Zdaj grem lahko brez skrbi, da bo šlo kaj narobe. Cenam zaupanje. Ups, pardon, sem zmotila. Kje pa? Ravno nasprotno. Če ne bi imeli vsi nekih obveznosti, bi te prosil, da prineseš kozarce, da nazdravimo. O, res? Kaj pa proslavljata? Ravno kar sem dal Eriku začasna pooblastila. Zahvaljujoč temu človeku zdaj lahko odpotujeva. Ja, za podjetje vama res ni treba skrbeti. Ivan, ti si res dal prednost men pred podjetjem. To bi moral še zdavne narediti. Res. In to, da se zdaj ti smeješ, to je za me vse na svetu.
Se res. A damo še pri notarju overiti te papirje. Ja, seveda, drugače ne bojo veljavni. Sem pri tebi, sem. Oči? Mislil sem, da bom umrl. Ne, da bi mi še kdaj to rekla. Ban. Učel je. Trojena sem. Samo počivaj. Počivaj. Počivaj, bom poklical tvojega zdravnika. Ne, ne hodi. Sanjam. Kje sem? V bolnici si. V bolnici, jaz sem pri tebi. Pri tebi ostanem, nikamor ne bom šel. Dobro. Dobro. Vadi in bo šlo. Torej, čakaj. Cestno, prometni predpisi. Okej. Kakšne je razdalje? Kaj pa vem? Če piše 200, potem mora biti 200. 200 metrov. Koliko metrov od prehoda? Ko pa jaz vem, kje še to stoji? Piši razdalje. Ne znam. Zmislil sem nekaj 150 metrov. Ok. Naprej.
so. Igor? Kaj si pil? Čist. Malo, v službi. Kje? V službi si pil? S kom? S kom? V službi. Daj dahan vame. Ne moram. Ja, se vidim. Mislim, tudi voham. Vse si pil. Malvazijo, refoš, krebulo, nekaj, vrne, vse. Vse. Čist si pil. Kak krava, Zora. Ampak po moji volji. Proti moji volji. A viš, da jaz sem te verjela, da imaš na grbi študente. Res sem koza. Mislim, še žal mi je bilo za tebe. Sem imel? Jaz sem na grbi. Študente. Danes nismo delali. Danes smo garali. Garali. Igor. Igor. Ocepek. Ej. Igor, ocepak. A ni ti vprašal, ne boš kako z avtom? Papam, da. Kaj? Lagaj. Češ reč, da te sem pripeljala Nina Dolinar. Če ne bi bilo nje, jaz ne bi zbral tega poguma. Hvaležna sem ji. In ji bo hvaležen, pa kakorkoli se bo izteklo to z njenim zaročencem. Kaj z njim? Policija ga je obtožila, da te je poskušal umoriti. Glede na posredne dokaze, te je prav on spravo sem. Martin Rozman. Ampak Nina ne verjame, da bi bil zmožen česa takega. Jaz se ne vem, kakšen človek je, ampak ona je prepričana, da je nedolžen. Zato vsa upanja polaga vate. Od vsega začetka upa, da se boš zbudila in da boš povedala, kaj se je v resnici zgodilo. Ti si njeno edino upanje. Povej, kdo ti je to storil? A je bil to res ta Rozman? Oče, jaz nočem govoriti o tem. Smilaš se mi, ker zaradi tega svojega neumnega ega ne vidiš nič in nobenega in zamujaš pomembne stvari v življenju. No, pol mi pa povej, kaj so to pomembne stvari v življenju, ti ki vse veš, ti ki romantičen bedak. Veš kaj, sposobnost, da imaš rad, Rebeka, to je to. Ti si to zgubila. Jaz ne vem kdaj, jaz ne vem zakaj, ampak tebe je mogel v življenju nekdo res, res prizadeti in ti se skrivaš za tem. V bistvu si pa sam zelo žalost. Zapri gobec, zapri gobec in izgeri iz mojega stanovanja! Kaj? A res nisi še razmišljala, kaj bo čez 10 let? Če boš imela sploh koga, ki te ima rad? Čez 10 let, kaj pa? A si pa mogoče pomislil, da jaz ne rabim nobenga? Da jaz ne rabim nobenga? Nobenga. Nobenga, ki bi te spoštoval, ki bi te objel, ki bi te imel rad. Okej, mogoče se motam. Kaj pa družina? Rebeka, otroci? Tebe briga v moji družini, s kakšna pravica se ti vsak umešavaš v moje življenje. A, vidiš, pa nisi tako brezčutna, kaj praviš, da si. Zgin ven, da te nikoli več ne vidim. Zgin ven iz mojega stanovanja. Rebeka! Konec, ne boš tako govoril z mani, razumeš? Rebeka, daj, v kopalnicu moš, rabiš brisačo, ali pa izvoli. Vse v redu, zapusti me. Rebeka, pomiriti se moš, no?
Ne izdrži mi sama. Izdrži mi sama. Izhoćem tebe. Izhoćem tebe. Izhoćem tebe. Rebeka, ej, stop. Ja sam zadovoljna od tebe. Želim ne, da čekaj kar se te priče. Ej, umirica, moraš imamo to minili. Ne, ne, pominili se si me upravo. Sve, kar si povedo si me upravo. Ne, ne, jezan sam bio, sam nekaj govoro. Ne, Rebeka, res. Ono mi nič ne dovolji, veš. Kdo? Ono mi nič ne dovolji, ono mi nič ne dovolji. Rebeka, no, ej, ne, prosto. Rebeka! Se ne moreš, ali se nočeš spomniti? Nočem govoriti o tem, prosim. Dolgo si bila v nezavesti. Vsak, da bo razumel, da potrebuješ čas. No, se bova pogovorila kasneje. Zdaj pa res moram poklicati tvojega zdravnika. Hvala. Zdaj to. Tukaj je natančen seznam. Kdaj Adam je, kdaj spi, kdaj ga je treba okopati. Vse sem pripravila, planičke, oblekce, vse, tako da vam niti prd ne bo treba. Joj, lepo te prosim, Ines, no nikar ne skrb. Stokrat sva že s Simonom pazila Adamčka in vse bo v redu. Joj, ampak vzela bi ga sabo. Ja, se bosta imela dost drugih skrbi, no. Boh ve, s kom se Maja spetlala tam v Španiji. Jo, sej, upam, da je prišla k pameti. In da bo vesela, kaj bova predlagala, da se vrne z nama lepo domov. Ja. Zada man bova držala pesti. Veš kaj, lahko se zvečer vidimo na Skypu. Ja. A veš, tako da naj bo Adamček videl na zaslonu. Če nikar ne skrb za Adamčka. Maji pa povej, nobenih izgovorov, ne pride lepo domov, noben ni ne bo nač očitev. Prav? Hvala, Matejo. Točno tako je bom rekla. O, mucek moj, adio. Ne. Daša, kaj ti si že po koncu? Mhm. A si sploh kaj spala? Ne skrbi, super se počutim. Ja, verjamem, ampak glej, lahko bi se mečka naspala. Zdaj, ko o Kernovi ne odloča več ban, mislim, da si lahko vsi mečkan vdahnemo, ne? Se zato, jaz sem se odločila vzeti malo pauze, pa bom skočila do Matice. Okej? Okay. Kaj greš v Brusel? Mhm. Ne morem več brez njega. Pa sem si že rezervirala karto, tako da zdaj sem še taksi pokličem, pa grem. Sej, pridem nazaj, pojutršem. Zakaj taksi? Se te lahko jaz odpelem, ne? O, oh, kakšen džentlmen. Vedno. Glej, se grem jaz mečkan sfrišat, prav, pa pa lahko greva. A ti pripravim nekaj za zajtrk? Presenet me. Gospod Žigon, dobro jutro. Ja. Res? Mami, jaz sem bila čist prepričana, da gre za vlomilca. Vzela sem valjer in sem rekla, stoj, če ne streljam. In ti si ga mislila z valjerjem ustreliti? Ne, noč nisem mislila. Tako je prišlo vse hitar. Bila sem že v nizkem štartu in še lepo sem videla, da je Igor. Samo ne razumem, zakaj pa ne pa žgal luči? Zakaj le? Če sem ti včeraj povedala, da je moral imeti na skrbi, ne, cel kup študentov, a ne? No, in ti so se mu pa že prvi večer nažgal. A, in se ga je moral nažgati tudi on. Kaj, a obstaja za to kakšen predpis, ali kaj?
to ne. Ampak jaz mislim, da se je moral žrtvovati. A veš, da ne bi mislili, da je Mona, da je zatežen. Ja, kaj bi bilo pa narobe, če bi mislili, da je zatežen? Ja. Če hoče, da ga spoštujejo, se ne bi smel toliko družiti z njimi, res. Ej! Dobro jutro. Dobro jutro. Wow, ti si pa zelo svež. A to zaradi avta? Človek ne vozi vsak dan novega avta. Ja. Jaz bi bila premislena, preden bi se usedla v avto. Mislim, zaradi ostankov alkohola v krvi. Mogoče bi bilo boljš, če ga voz Dora. Violeta, jaz sem čisto v redu. Dore pa ja ne bom obremenjeval s tem. No, da ne bi mislil, da ona česa tazga ni sposobna. Včeraj je prcjazla nov avto iz Ljubljane čist sama. In to ne, da bi ga opraskala. Opa! Ja, to pa je bilo nekaj, ja. Ja, prav, a bi hotla ti vozit? Ne bom ti ukradla veselja, ali v redu je. No, prav, peva. Čakaj, nisem že pojedla. Dej, Igor, vsed se bom še tep naložila. Se zdaj sta do službe 1, 2, 3 z avtom, ne? Ja, vem, ampak jaz bi se rad še malo pel na okrog. Okej, daj pet greva, ti moj Miki Lavla. Rajkonan. Rajkon kdo? Joj, Dora, daj sem peva. Nisem mogla iti brez poljuba. Sploh ne vem, če bom toliko časa zdržal brez tebe. Kaj, pa ne mi reči, da boš ljubosumen. Glej, mogoče se to sliši smešen, ampak tako to je. In če si predstavljam, da si ti še vedno njegova žena in da sem jaz tukaj. Ne mi tega utežavati, prosim te. Se veš, da bi mu povedala za naju, ampak pač ne gre. Samo še par dni. In ne bo nama več treba skrivati najne ljubezni. Šteje minute. Takoj, ko bo nakazan denar, bom naredila vse, da pridem čim prej nazaj. Ljubim se. Ti sam čim prej pokliče. Andrej? Ja, lahko se dobiva. Kdaj? Zaradi mene lahko čez pol ure. Adio. Dišim, ko sem rekca. Greva? Sprememba plana. Ne greva na letališče, ampak v bolnico. Še prosim, pa si se rekla, da... Vem, kaj sem rekla. Živon meklico. In? Kernova se je zgodila. Resno? Čakaj, kaj to pomeni, da bo lahko pričala? Ne vem še nič konkretnega, ampak upam, da bomo končno zvedeli resnico. Daša, misliš, da se to lahko končno obrne v našo korist? Upanje je. Hvala ti. O, Nina. Hej, si lahko predstavljaš, da se je Kernova danes ponovno zbudila? Ja, in to verjetno zaradi tega, ker si ti njega očeta pripeljala v bolnico. Če bo šlo vse po sreči, lahko že danes da izjavo. Ba, grem s tabo. Ne, po moje to ne bo mogoče, zaenkrat imam sam jaz dovoljenje. Ampak ti bom poročala vsem. Okej. Okay. Jo, sploh ne veste, koliko sem vesela, da je konc ti noč ne more, res. Pazi, pazi, v bimbo zdaj. Še ena, še ena. To je noro. Poglej, to vse kromira noter. Poglej, ta ogledala. Ej, povem ti, to pa je občutek. Ja, se dobro, vas. Noro, noro. Pa si bi morala vedeti, se si ga preizkusila, ne? Preizkusila sem, ja, sem ga preizkusila, ja, ampak tega občutka ne morem ničemer primerjati, razumem. Dora, ta avto teče kot urca. Če bilo po moje, bi z njim letel na koncu. Letel, kaj pa tvoja fobija pred letenjem? Pa človek pozabi na vse fobije, pa ima enkrat nov avto.
Ej, kaj pa če bi kdo res kam šla? A? A misliš zdaj, pred trgatvijo? Ja, ali pa po trgatvi. Tako magari za čez vikend, usedeva se pa odpeleva. Jaz bom na stara leta naredila še popotnika iz tebe. Ne, ne, bo še bilo to romantično. Zadi vrževa šotor, armaflex, spredi ravna cesta, sončen zahod, mi dva, a, na v avto. Mal bi vozil jaz, mal bi vozila ti. Super bi bilo. Ej, pet vozat. Kaj? Ne, Igor, ni mi do tega. Dora, po tem, kako si se včeraj izkazala, ti noben ne more nič očitati. Pejt. Ne, govorim, da ne znam voziti. Dora, lej, no, včeraj si celo Ljubljano prekrižala brez praske. Ta pomljan boš pa jaz zmogla, ne? Ne, ampak lej, men, trenutno ni do tega. Veš, nisem jedla, malo mi je slabo. Kaj pa je to? Pa je to tvoje? A to je tvoje, Dora? Od moje prijateljce. Ha? Tvoje prijateljce? Hm? Kire? Ona molela. Kaj? Koga? Gabriele. Gabriele? Ja, Dožan, se jo poznaš, no. Na teološko je hodila, jo je pustila, zdaj pa privat dela. Dej no, vrn mi. Dej no, da jih vnesla nazaj. Vaša hči je velika bojevnica. Kar tako naprej, gospa Kern. Jutri bomo opravili magnetno resonanco in še nekaj drugih testov. Bi se lahko malo sprehodila po sobi. Na vašem mestu bi bil še previden. Nikamor se vam ne mudi. Po tako dolgem času v nezavesti so vaše mišice atrofirane in bi bilo res škoda, če bi nam nekaj padli. Ampak takoj, ko bo mogoče, bomo začeli z rehabilitacijo, prav? Čestitam vam, gospa primarika. Današnji dan lahko praznujete kot svoj drugi rojstni dan. Ja, tudi sama imam tak počutek, da sem se na novo rodila. Potem pa vam želim, da bi v tem novem življenju doživeli samo še lepe stvari. Nočno motat, ampak spet so tukaj ti ljudje iz policije. Vprašali so me, če je gospa Kern dovolj pri močeh, da bi pričala. Je to res nujno? So se komaj prebudila. To je vse odvisno od gospe Rebeke. Se počutite dovolj dobro? Jaz se nič ne spomnim. Trojena sem. V takih primerih je posttraumatska amnezija zelo pogosta. Gospa Kern je glavna priča. Upam, da se zavedate, kako pomembno je, da čim prej poda izjavo. A, ti si. Te kar vidim, kakšen obraz si naredil. Nisi pričakoval, da se bom tako hitro zbudila, ne? A je službena? Moj, osebni. Vas je užalilo, ker je sinovči ban s takim prezirom govoril o vas. Preklet, bodi dan, ko je ta človek stopil v naše življenje. Možno je, da je bil odnos med Martinom in Rebeko malo bolj zapleten. A ti namiguješ, da me je Martin varil, okej? Okay? Zgleda, da je čas, da ti povem par stvari v Ines.